Lepo pozdravljeni v izredni oddaji aktualno, ki je pravzaprav nastala na pobudo vas Korošcev. No, zakaj dejansko gre, sem že poročala, vendar le mi dovolite, da nekako naredim povzetek včerajšnje oddaje aktualno. Torej, Center za socialno delo v Slovenjgradcu išče novega direktorja, ki pa je po nekih neuradnih informacijah, torej podatki, že naprej določen. Kljub tako rekoč enotni podpori zaposlenih na centru, ki so mimo grede skoraj da soglasno, kot rečeno, podprli gospod Volmajer, bo verjetno ta direktorski stolček prevzel gospod Juri Šumečnik, ki pa, kot ste bili torej že obveščeni z moje strani včeraj, je strankarski kolega z člani sveta zavoda, dejansko je tudi osebni prijatelj in je nazadnje celo sodelovec v centru za obveščanje. Kot rečeno, v tem trenutku se nahajam na centru za socialno delo, kjer že poteka predstavitev petih kandidatov na tanko, pol drugi uri, torej 13:30 minut, pa se je sestal svet zavoda centra za socialno delo. Bili so sklepčni, torej prišlo je 6 od 7 predstavnikov sveta zavoda. No, pred predstavitvijo kandidatov so uvedli še točko, kjer so podali mnenje članov zaposlenih v centru, torej o referencah vseh kandidatov in ponovno je gospa Meh, kar sem že dejala, torej podala izjavo, da so vsi zaposleni soglasno podprli gospo Urško Volmajer. Pa mi dovolite, da vam nakratko preberem, torej zakaj. Torej, zakaj so podprli gospod Urško Volmajer? Predvsem so podprli njen program, saj ima predvidene konkretne predloge, poleg tega pa še dolgoletne izkušnje, konkretno iz socialnih razmer v našem okolju. No, gospa Meh, predstavnica torej zaposlenih v tem svetu, je izpostavila tudi, da ima gospa Volmajer veliko zaupanje in predvsem podporo torej vseh zaposlenih v Centru za socialno delo. Hkrati pa so opozorili tudi, da gospod Juri Šumečnik ne izpolnjuje pogoj za razpisano delovno mesto. Seveda vam navajam torej ta uraden dokument, katerega je podala torej članom sveta Zavoda Centra za socialno delo gospa Meh. Piše takole: poslovodenje in strokovno vodenje Centra za socialno delo nista ločena, zato mora direktor Centra za socialno delo Slovenjgradec izpolnjevati pogoje iz prvega odstavka 56. člena, ki določa, da strokovno delo in poslovanje socialno-varstvenega zavoda organizira direktor, ki mora na podlagi prve alineje, torej tega 56. člena, imeti visoko strokovno ali univerzitetno izobrazbo, 5 let delovnih izkušenj in opravljen strokovni izpit. Gospod Šumečnik pa nima opravljenega strokovnega izpita na podlagi 69. člena, ki je predpisan za strokovne delavce na področju socialnega varstva, in ker poslovodenje in strokovno delo direktorja nista ločena, ne izpolnjuje pogojev za vodenje centra. No, zato so tudi predlagali svetu, da sprejme sklep, da vloga Jurija Šumečnika ne izpolnjuje pogojev iz razpisa za prosto delovno mesto, torej direktorja Centra za socialno delo Slovenjgradec. No, sklep so na to po teh besedah in dokumentu gospod Mehove dali na glasovanje, torej ali se naj gospoda Jurija Šumečnika izloči iz obravnave ali ne. No, na koncu so se dokaj soglasno odločili, da bodo pridobili mnenje iz strani ministerstva. Kot rečeno, v tem trenutku že potekajo torej predstavitve teh petih kandidatov, med njimi bo tudi gospod Jurij Šumečnik, kot pravkar povedano, sem na hodniku Centra za socialno delo, ker je, kot rečeno, torej obravnava zaprta za javnost oziroma ta predstavitev kandidatov zaprta za javnost in seveda držim pesti, da bom prejela kakšno izjavo torej od teh petih kandidatov in ne nazadnje na to na koncu tudi od predsednika sveta Zavoda Centra za socialno delo gospoda Balanta. Torej ste ena od petih kandidatov za novega direktora Centra za socialno delo. Kako komentirate torej trenutno dogajanje, glede na to, da smo že včeraj poročali, da se nekako preferira gospoda Jurija Šumečnika, danes pa smo lahko tudi uradno na papirju ugotovili, da pravzaprav ne izpolnjuje pogojev, a vendarle je del torej vas petih kandidatov? Takole bom povedala, prihajam iz Celjskega, moram priznati, da zadeve ne poznam, zdaj sem prvič z njo seznanjena, tako da ne bi komentirala, verjamem in prepričana pa sem, da bodo člani sveta centra postopali v skladu z zakonodajnimi dokumenti in da bodo za svojo hišo izbrali najboljšega direktorja. Gospa Liljana, pravkar ste zaključili za svojo predstavitvijo, kakšni so prvi vtisi? Moram reči, da so prvi vtisi... Glede na to, da sem zdaj prijavljena že drugič in da prvič nisem bila dosti stvari vprašana, so se zdaj kar dobro pripravili, moram reči, da so bila vprašanja korektna. Seveda je pa, ne vem, bomo videli.
Vi ste torej tista posameznica, ki je na prvi, torej prvem razpisu bila edina kandidatka in ki je na koncu torej tudi želela dodatno pojasnitev, je temu tako? Ja, temu je tako, zato sem jih danes prosila, še posebej, da ne bo odgovor tak, kot mora biti, tak, kot pritiče Svetu Centra za socialno delo, ker prvič nisem bila zadovoljna z odgovorom. In kaj so vam podali torej pri odgovoru prvič, če smem poprašati? Prvič sem dobila odgovor, da kandidatka ni bila izbrana zaradi tega, ker ni bilo možno ugotoviti, da bi kandidatka lahko uspešno vodila zavod. No, torej, pričakujete verjetno drugačen odgovor v tem trenutku? Pričakujem drugačen odgovor, zaradi tega, ker razpisne pogoje izpolnjujem, reference imam dovolj visoke, z vodenjem se že dosti časa ukvarjam in seveda pričakujem čisto drugačen odgovor danes. Kdaj so dejali, da dobite odgovor? Danes, vkolikor ne bo šlo, danes pa v prihodnjih dneh. Hvala lepa, srečno. Prosim. Za novega direktorja, kot smo lahko slišali že tudi včeraj in kot tudi danes torej na temu svetu, imate tako rekoč soglasno podporo zaposlenih na centru, a vendarle se nekako preferira torej gospod Juri Šumečnik. Kakšno je konkretno torej vaše mnenje o vseh dogodkih na to razpisano delovno mesto? Ja, ne vem, jaz ne bi dajala nobenih drugih komentarjev kot to, da ne vem, se zahvaljujem v bistvu kolektivu za izkazano podporo, za upanje. Mislim, da je to, bom rekla, plod mojega dela tu na centru. Sem pa v bistvu zdaj tu v vlogi samo povabljene kandidatke na predstavitev in zaenkrat drugih izjav ne bi podala. Morda ste bili že obveščeni, brško ne že, da torej so danes soglasno potrdili, da gospod Juri Šumečnik nima torej opravljenega strokovnega izpita na podlagi tega 69. člena in zato tudi ne izpolnjuje pogojev za ta razpis, a vendarle se nekako potem sprejeli, da lahko danes je torej eden od kandidatov na predstavitvi in bodo seveda poiskali torej mnenje iz strani ministrstva. Kaj pa rečete na to? Torej, to je neko pravno vprašanje, zakaj so ne nazadnje pogoji? Ja, absolutno. Vse pogoji so zato, da se spoštujejo. Če bi bili pogoji kar tako, pol se na vsako delovno mesto lahko prijavi pač vsak. Dejstvo je, da je funkcija direktorja na centru malo specifična oziroma različna od funkcije direktorjev na drugih podobnih delovnih mestih. Gre za to, da je v eni osebi združen strokovni vodja in poslovodni organ in eno brez drugega pač tu v tej funkciji ne gre. Kako pa komentirate recimo na člane Sveta zavoda, vemo, da je eden od tistih tudi gospod Aleksander Ristič, ki mimo grede prihaja iz Preval, a vendarle je nekako pogoj, da so člani Sveta zavoda, torej tisti, ki poznavajo socialne razmere v lokalnem okolju, torej govorimo o naši mestni občini Slovengradec. Kako komentirate torej že ta dejstva, kdo so člani Sveta? Ma ne vem, ne bi komentirala teh zadev, mislim, da je to vprašanje za tiste, ki so, bom rekla, člane Sveta potrdili. Je pa dejstvo, da tudi člani sveta kot ta, ki imajo eno zelo odgovorno funkcijo, so le en sestavni del zavoda kot takega organa upravljanja in mislim, da tega ne gre v tej zadevi tudi spregledati. Hvala lepa. Prosim. Pravkar ste torej zaključili z predstavitvijo, torej ste kandidat za direktora Centra za socialno delo, brško ne ste bili obveščeni, torej na začetku je svet zavod oziroma pravzaprav zaposlena, predstavnica zaposlenih na Centru za socialno delo podala sklep, da vaša vloga ne izpolnjuje torej pogojev iz razpisa za prosto delovno mesto torej direktorja in da se tudi zato so predlagali, da se izločite iz nadaljne obravnave, ste bili obveščeni. Ne, o tem nisem bil obveščen, sem pa prepričan glede na razpisne pogoje, ki so bili objavljeni v uradnem listu, da ustrezam pogojem. Kako je bilo na predstavitvi? Ja, predstavitev je potekala v redu, mislim, da v redu. Jaz upam, da sem dovolj dobro predstavil svoj program, svojo vizijo vodenja Centra za socialno delo, seveda odločitev je pa na Svetu zavoda. Kako pa komentirate očitke, da je torej delovno mesto direktora na Centru za socialno delo pravzaprav že naprej določeno, da boste to postali vi, predvsem zato, ker je torej so člani v Svetu zavoda ali vaši strankarski kolegi ali ne nazadnje osebni prijatelji ali celo torej sodelavci na Centru za obveščanje? No, kot zadnje. Ne. Jaz nisem zaposlen na Centru za obveščanje, jaz sem na upravi Republike Slovenije za zaščito in reševanje v Ljubljani in imam samo, ker pokrivam segment zaklonišč po celi Sloveniji, imam samo pisarno v Slovengradcu. Seveda, to morate vprašati tiste, ki te očitke delijo.
Jaz v to ne verjamem, verjamem, da svet upravlja svoje delo zakonito in da bo tudi zakonito izbral kogarkoli že izmed petih prijavljenih. Pričakujete, da boste postali direktor? Pustimo se presenetiti. Ne vem, kdo bo najbolj prepričal z svojim programom in vizijo svet zavoda. Vsekakor pa predvidevam, da pričakujete, da je torej vaša vloga popolna. Pričakujem, da je moja vloga popolna, ja. Hvala tudi vam. Čaka se torej pravno mnenje iz Ministrstva za delo, družino in socialne razmere glede sklepa, ali gospod Juri Šumečnik, torej eden od petih kandidatov za novega direktorja Centra za socialne delo, izpolnjuje pogoje iz razpisa za omenjeno prosto delovno mesto. Pa poglejmo, kaj o tem povedal torej predsednik Sveta Zavoda Centra za socialno delo, gospod Boris Balant. Torej, današnjo sejo zaključujemo na način, da nismo odločali o izbiranju kandidatov oziroma kandidatk za direktorja oziroma direktorce Centra za socialno delo, to pa zaradi tega ne, ker se pojavlja dvom pri enemu izmed kandidatov o ustreznosti izpolnjevanja pogojev. Pridobili bomo ustrezno pravno mnenje z ministrstva in skladno s tem v roku 14 dni odločali o izbiri. Najlepša hvala. Hvala. Kakšen bo torej razplet, ali imamo 4 ali 5 kandidatov za direktorski stolček Centra za socialno delo v Slovenj Gradcu, pa bom seveda tudi ažurno obveščala. V tem trenutku le še srečno.